Iz Sirije in Iraka še vedno poročajo o spopadih med Kurdi in pripadniki skupine Islamska država, ki so sodeč po posnetkih zasegli orožje, ki ga je Amerika poslala Kurdom, da bi se ti lahko branili pred nasiljem. Islamska država namreč v resnici ni država, ampak teroristična skupina, ki hoče doseči, da bi se vsi ljudje obnašali in živeli tako, kot se zdi prav njenim pripadnikom. Naprimer, prepovedana sta glasba in ples, ponekod deklice ne smejo hoditi v šolo. Svoja pravila ta skupina uveljavlja z nasiljem. Zaradi tega je umrlo že veliko ljudi, mnogi so iz Sirije in Iraka pobegnili v sosednje države. Posebej hudo je v mestu Kobane, odkudar je v Turčijo pobegnilo na 100 000 ljudi. Med njimi tudi 13-letni Mohamed. Zaradi napadov teroristične skupine Islamska država je Mohamedova družina zbežala v mesto na jugu Turčije. Mohameda še vedno skrbi, kako je šolo, ki je obiskoval mesto Kobane. Very unhappy for me because my school in Kobani I think now is destroyed. Veliko Mohamedovih vrstnikov, ki so zbežali iz Sirije, zdaj živi v begunskih centrih ob turški meji. Njegova družina pa je prihranila nekaj denarja, zato so v mestu lahko najeli skromno stanovanje. That is my home. I here with my family and my grandfather and my grandmother. That is my room. Starši trenutno nimajo dela, zato Mohameda skrbi, da si strehe nad glavo kmalo več ne bodo mogli privoščiti. Domov se še nekaj časa gotovo ne bodo vrnili, saj v mesto Kobane še vedno ni varno. I miss my home in Kobani very much. Because my friend there, all I can do there is very, really joy. Mohamed v Turčiji ne obiskuje šole, a vseeno bi se rad naučil jezika, zato se rad sprehaja po parku. Don't do anything, but I'm looking for the people in Turkey and to learn Turkey too. Upam, da bo kmalu našel tudi nove prijatelje.